Sitasta želodec in srce, ko jemo dobro, zdravo in domače. Prihaja nova izdaja legendarne velike slovenske kuharice. Posodobila in dopolnila jo je sestra Bernarda Gostečnik, naslednica sester Felicite in Vendeline. Na voljo tudi elegantna izdaja v lesenem ovitku in z unikatnim napisom po vaši izbiri. Prihranite 30 evrov v prednaročilu in izkoristite še druge ugodnosti.